Pozdravljeni. Gledate lokalne volitve 2022 z megafonom. Naš današnji gost je Vasilij Žbogar. Gospod Vasilij Žbogar je kandidat za župana Izole, ki ne potrebuje posebne predstavitve in uvoda za obalno občinstvo. Poznamo ga vsi kot vrhunskega športnika in dobitnika 9 kolajn na največjih svetovnih, evropskih in olimpijskih tekmovanjih. Pozdravljeni, Vasilij. Pozdravljeni. Povejte mi za začetek, prosim, kako tako izkušenega jadravca veter z morja odnese v lokalno politiko? Jaz sem, rekel, svoje skoraj 35 let lutal po svetu, probal se izpopolnjevati kot športnik, dosegel vse te rezultate, ki ste našteli, spada med ene najboljših jadravcev na svetu, 3 olimpijske medalje iz 2 različnih razredov, je le peščica jadralcev v svetovnem merilu uspelo. In seveda ta športna pot se enkrat konča za vsakega. Tako se je tudi za mene in nekako sem vedno bil povezan z politiko, že prej tudi ko v Athlete Commissionu pri World Sailingu, in me je po pravici povedano politika vedno malo zanimala. Zakaj? Predvsem zato, ker meni je kraj Slovenija, kraj kot Izola, zelo dosti dalo. Ljudje so mi zelo dosti dali, ker so me spremljali, spodbujali. Vsa ta leta se veselili mojih rezultatov, mojih neuspehov. In nekako čutim, da bi skozi politiko lahko vrnil vsaj tisti delček, ki so ga oni meni. Zato sem tudi pred 4 leti vstopil v politiko, bil občinski svetnik. Nekaj se naučil in nekako zdaj začutil ta trenutek, da bi lahko bil župan in skozi to pomagal občanom in občankam občine Izola. Pa je ta prehod je bil težak iz, recimo, športa, v katerem ste alfa in omega na svetovni ravni, ne, in se podate potem na nek teren, ki je sicer blizu in imate nekaj izkušnje, ampak vseeno je verjetno ta prehod razmeroma težek, ne, iz... Verjamem, da je težek, ampak mislim, da tisto, kar sem se naučil v športu, prednosti, ki jih ima šport, trdo delo, zagnanost, to ciljeno usmerjenost, lahko uporabim v politiki. V to sem prepričan in tako bom tudi politiko vodil. Seveda, tu je tudi timsko delo, tu so motivacije, vse ostalo, kar pride športu zdrav, nek zdrav duh. In tudi ta razgledanost mogoče, ki imam, saj sem več kot 30 let živel po svetu, pridobil si neke izkušnje, spoznal dosti kultur, spoznal ljudi, spoznal, kaj je dobro, kaj je slabo. In na teh izkušnjah mislim, da lahko gradim neko tudi politično pot. Zdaj, ja, mogoče zgleda malo čudno, da nek športnik gre v politiko, ampak pač to je moja želja. Jaz moje športno pot sem zaključil, želim še kaj narediti v življenju in moram reči, da ta prestop v politiko zaenkrat mi prija. Dobro smo delali tudi na nivoju občinskega sveta v zadnjih 4 letih, zato me ni strah tega izziva in to sprejmem kot nek izziv, ki se želim pokazati tako dobro, kot sem se v športu. Se pravi, so izkušnje iz športa vrhunskega pomagale tudi pri prehodu v politiko. Sprašujem namreč zato, ne, ker recimo meni, ki jadranje poznam samo iz neposrednih prenosov z olimpijskih iger, deluje kot individualni šport. Ne. Si sam v plovilu, se boriš z vetrom, z morjem in ostalimi tekmovalci. Ne. Politika pa deluje bolj kot kolektivna zadeva. Ne. Je pa res, da po drugi strani županska funkcija je individualna in so mogoče tu usporednice, zaradi katerih ste se odločili za lokalno raven politike, ne pa recimo na, ne vem, za kandidaturo za poslanca, ker v Izoli ste prepoznavni, ne? Vaše ime je eno prvih in primer, ki ga povezujejo z Izolo, tudi v Izoli sami, ne? In bi verjetno lahko izbirali državni nivo, lokalni, mogoče celo evropske volitve. Kako to, da ravno lokalna raven? Ja, to je štart. Zdaj, lahko, da bomo šli kasneje še višje, na neko državno raven, ampak v športu sem se naučil tega, da se učiš iz dneva v dan. In tako se učim tudi v politiki. Lahko bi bil dober župan, lahko bi bil slab, to bo čas pokazalo, verjamem pa, da mu dal vse od sebe.
Kar me je šport naučil, je to, da in kar sem prepričan, da bo bilo tudi v politiki, saj če bom bil izvoljen kot župan, je timsko delo. Jaz sem gradil svojo športno pot na ekipi. Jaz sam, tudi če je individualen šport, sam ne bi uspel niti približno doseči teh uspehov. Jaz sem skozi vsa ta leta dograjeval mojo ekipo, imel ekipo iz tujine, poznavalce raznih področij iz tujine, tako izdelovalci jadrnic, jader, kot kondicijski treneri, in sem spoznal dosti ljudi, ki sem jih upeljal v svojo ekipo in s to ekipo dosegel vse te rezultate. In to želim upeljati tudi na zdaj trenutno občinsko raven in sem prepričan, da mi bo to uspelo prav tako z eno širšo vizijo občine, ki je povezana s tujino, z bližnjimi občinami in z ljudmi, ki lahko pomagajo za to, da Izolani in Izolanke dobro živijo v Izoli. V primeru uspešnega rezultata, glede na to, da se dobro pripravljate, torej imate ekipo, izkušnje tudi iz tekmovanja in ostalega, ne, me zanima, kaj bo, recimo v primeru, da zmagate in postanete župan, kaj bo vaša prva prioriteta v prvem županskem mandatu? Ja, vsi nekako pričakujejo, da bom kakšne poteze. Jaz zopet bom izviral nekako iz športa in iz tega timskega duha. Jaz mislim, da bi eno stvar združil upravo občine Izola in nekako jih peljal na eno jadranje, eno team building, da vsi skupaj dejansko začutimo to željo pomagati vsakemu Izolanki in Izolanu, da se rešuje njihove vsakodnevne težave na, bom rekel, na vsakem dnevnem nivoju, ali je to parking, ali so to pločniki. To sem začutil od ljudi in želim zmotivirati celotno občino oziroma delovce na občini za to, da delamo samo za en cilj in to je za občane Izole. Če sem prav razumel, boste torej izboljšali tudi komunikacijo med občinsko upravo in občani, torej na praktični vsakdanji bazi, da bodo lahko občani seznanjali občino s svojimi težavami in jih ona poskušala reševati po najboljših močeh. Če prav razumem. Točno to, to sem jaz tudi začutil od ljudi, saj sem delal zdaj javne razprave kar nekaj časa in začutil sem ljudi, da ne želijo neke velike spremembe, ampak želijo reševati vsakodnevne težave. In to lahko naredimo samo na ta način, da res občinska uprava deluje dobro, skladno in da lahko vsak občan, občine Izola in občanka dobijo nekako rešitev za njihove težave. V mandatu poslavljajočega se župana izolskega Markočiča, ne, je potekal tudi referendum o občinskem prostorskem načrtu, ki ga je sprožila civilna iniciativa oziroma pobuda meščank in meščanov, ki so ocenili in tako komunicirali, da je v bistvu ta referendum posledica tega, da občinska uprava ni dovolj komunicirala s svojimi prebivalci. Se pravi, če prav razumem, vi nameravate postaviti sistem, v katerem do česa takega ne more priti ali pa bodo vsaj možnosti za to zmanjšane. Točno to, ja. OPN je en primer prakse, ki ne želi imeti v prihodnosti kot župan, če bom izvoljen seveda. Ampak pogovarjati se z vsakim občanom in občanko in tisti, ki imajo probleme ali pa težave z OPN-om ali pa so dali kakšne pobude za to, da se kaj spremeni, to predebatirati z vsakim in probati na način, rešiti na način, da bojo Izolani se počutili del tega OPN-a in da bo njim pisana koža in bojo rekli, ok, mi želimo živeti v tem mestu in ta OPN je dober za nas. Če prav razumem, je država določila za skrajni rok, mislim, da konec leta 2023 oziroma 2024 za, bom rekel, sprejetje občinskega prostorskega načrta. Ne? Ocenjujete, da je to dovolj časa, da se opravi kvalitetno razpravo, sprejme, boste šli, nameravate iti od začetka s celo zadevo ali samo, recimo, uskočiti na tisti točki, kjer je začela prejšnja oblast delati napake? Ja, to je točno. Zdaj, kar se v tem trenutku da narediti in kaj dovoli zakon, je to, da se odpravi, bom rekel, se odpravijo stvari, zaradi česa ni bil sprejet OPN, oziroma zakaj je bil referendum in ni bil sprejet. Tako da to pomeni, da se dela na tistih vlogah, ki so jih dali občani in občanke za spremembe. Za spremembe in na tistih zadevah lahko delamo. Zdaj,
Realno, če bi hitro začeli delati in bi se vse te vloge ponovno pregledali in videli, katere, moram reči, da eno od vlog sem tudi jaz dal noter in ni bila sprejeta, tako da upam, da se bom pravila tudi moja. In na teh vlogah probati do konca potem leta sprejeta OPN, ki je zelo pomemben za Izolo konc koncu. To je nek krovn dokument in na katerem se bo seveda občina razvijala, ampak občani in občanke se morajo počuti, da je to za njih delano, ne pa za koga drugega. Tako, sam prostorski načrt seveda določa tudi, oziroma ustvarja pogoje za, bom rekel, reševanje stanovanjske problematike, ki je na obali recimo bolj izrazito kot mogoče v drugih delih Slovenije in povsod. Pa celo recimo v zadnjih letih se je zadeva spremenila iz tega, da nimajo več samo mladi težav pri reševanju prvega stanovanjskega problema, ampak tudi širše, recimo že formirane družine, ljudje s službami in podobno. Je v Izoli prostor za reševanje teh težav tudi na lokalni ravni ali bo to treba reševati v sodelovanju z državo in državnim stanovanjskim skladom? Dobro, to je že del mojega programa, ki ga bom predstavil torek 8. Ne bi rad preveč povedal v tem trenutku, ampak definitivno moramo najti nek sistem, ki bo omogočal mladim, da lahko živijo in si privoščijo neko nepremičnino v Izoli. Kot sem rekel, pri Ganu bom točno predstavil ta problem. Na tem programu smo delali skoraj 4 mesece in ni samo program, ki ponuja, kaj si Izolani želijo, kajti naš izloga ne kako bomo kaj naredili, ampak kaj bomo naredili, spravi, kaj si Izolani želijo. In na ta način probali nekako, oziroma da je ta program nima samo tisto kaj, ampak tudi rešitve, kako to. In to bom predstavil v torek ob 7. uri v Izoli. Druga zadeva, s katero se recimo Izola sooča in je na nek način paradoks, bom rekel, večjega dela slovenske obale, je v tem, da deluje vse kot, da se ne more odločiti, če bi mesto in občina gradila identiteto turističnega kraja, torej kraja, ker je prisoten mestni vrvež, ker se zadeve dogajajo pozno v noč, ker so večje, bom rekel, večje število ljudi prisotno na istem kraju, tako kot je povsod, bom rekel, v mediteranskih turističnih krajih. Ne? Na eni strani se zdi, da ima Izola ambicijo, vsaj na deklarativni ravni se govori o tem, da bi radi razvijali turistične potencijale, na drugi strani pa, če pogledamo realno stanje, po 9. uri zvečer ali pa po 10. uri poleti, ne, se v Izoli v bistvu ne dogaja nič, kot bi bili neko spalno naselje. Ja, torej, celotna ta kampanja je narejena tako, da ni to, kar si jaz mislim, da je dobro za Izolo, tudi jim predstavim. In to je tudi ta program, na katerem delamo toliko časa. Želim si, da oziroma delamo na tem, da so Izolani povedali, v kakšni Izoli si želijo živeti. Zato je moj naslov tudi vizija Izole. In del tega problema je prav to. Izolani si ne želijo več turizma, si ne želijo velikega turizma, prav tako si ne želijo velike industrije, si želijo manjša podjetja in to bo, kot sem rekel, predstavljeno vse v programu, kajti od Izolano smo dobili ogromno pobud, informacij, v kakšni Izoli še želijo živeti. In mi bomo naredili takšno Izolo, da se bo občani občanke lepo počutili. Kot sem rekel, program prihaja v torek, bo mogoče malo presenečenje, zato ker je čisto drugačen način, kot je bilo, so dobili doslej narejeni programi. Mi smo imeli dosti sklopov nekih javnih razprav, raziskav po Izoli, tako po podeželju kot v Izoli in dobili en kup informacij, v kakšni Izoli si ljudje živijo in je dosti bolj drugačno, kot smo si mogoče pričakovali. Vsa tiste neke megalomanske projekte, ki bi se recimo tudi kot jaz, mogoče kot župan videl, ne, pač ljudje nočejo. Ne. Ljudje hočejo, da se z njimi ukvarja župan na način, da jim rešuje vsakodnevne težave. In del definitivno, tako kot jih tu iz teh raziskav se pokazalo, da nekega ekspanzivnega turizma si v Izoli ne želimo. Zdaj pa, če pa jaz, če vprašate moje osebno mišljenje, hodim po svetu, vidi se, kaj se dogaja v Splitu, kaj se v Veneciji dogaja, kaj se v Valenciji dogaja. Žal smo mi na takšnem področju, da je turizem, poletni turizem zelo kratek.
In zdaj te občine so videle, da so potem ta mesta prazna po zimi. In zdaj se pa Izolani morajo odločiti. In so se odločili, in bom prikazal, kaj so se odločili, ali želimo v Izoli imeti turizem in center nameniti turistom, ali center želimo nameniti prebivalcem občine Izola. Tako da tukaj je zdaj ta težava in tu sigurno mora biti v nekem momentu nek daljši diskurs, v kakšnem mestu želimo živeti, ampak kot sem rekel, vidim, da se drugje počasi vrača prebivalstvo v centre mesta, ampak morate vedeti, da to je zelo kompleksna zadeva, saj so parkirišča, treba trgovine, treba celo infrastrukturo narediti za to, da lahko nekdo živi v centru mesta, kajti to ni tako enostavno. In to bomo naredili po željah Izolanov. Tukaj je ta razlika in tudi me sprašujejo, zakaj ni še ta program, kako delaš ta program. Čist drugače kot ostali. Mi smo prvo od Izolanov želeli vedeti, v kakšni Izoli oni želijo živeti, so povedali in tašno Izolo bodo imeli. Za vodenje, uveljavljanje svoje politike in tega, bom rekel, drugačnega pristopa, kot je bil do zdaj, ne? Torej, da bi povečali komunikacijo z občani, ne? Za to v praksi uveljaviti boste verjetno potrebovali tudi neko širšo podporo v občinskem svetu, se pravi neko večino, ne? Ki jo zgodovina kaže, v Izoli se najlažje doseže v sodelovanju z drugimi strankami in listami, ker ponavadi nihče ne dobi več kot 50%, da bi lahko vladal sam. Ne? Ste že razmišljal o tem obdobju po volitvah, ko bo treba torej se odločati, ne glede na to, če vam uspe postati župan ali ne, če boste tudi v občinskem svetu s kom sodelovali, imate mogoče neke politične ali pa družbene skupine, ki se jim bolj nagibate z možnostjo sodelovanja, kakšne s katerimi ne bi sodelovali ali puščate, bom rekel, to za čas po volitvah? Ja, realno smo tako, imeli smo pogovore že pred volitvami. Jaz zaenkrat bi nekako sodeloval z vsemi, ki mislijo, ki so dobronamerni, ki mislijo dobro za Izolo, ki so pošteni. In s takšnimi si želim tudi v prihodnje sodelovati. Tukaj zdaj, v tem trenutku, mislim, da je zelo težko reči, s kom bi se lahko že zdaj kaj povezovali, gledajoči na volitve, kajti to bo potem odvisno, koliko bo imel vsak od končnega rezultata. Ja. In seveda potem bojo, mislim, da po prvem krogu se potekali neke pogovori. Moram pa reči to osebno, sem nekako, mi je všeč ta gibanje Svoboda, ki je, bom rekel, tudi na nacionalni ravni kar dobro postavljena in mislim, da je to tudi nek ključ za to, da se lahko Izola poveže z državno politiko in skozi to uresničuje neke svoje cilje. Zadnja leta, ne, odkar je zgrajen predor Markovec, ki je povezal sosednji mesti Koper in Izolo in tudi razbremenil območje ob morju, obalno, ki je bilo namenjeno regionalni cesti včasih, je zdaj zaenkrat samo, bom rekel, neko sprehajališče zakamuflirana obalna cesta. Ne. Imate tudi tu kakšno vizijo ali načrte ali ideje, kako bi reševali to območje, da se ne bi, ne vem, v končni fazi nekoč vrnila cesta? Jaz mislim, da to, kar je zdaj, je zelo dobro, že. Zdaj to treba nadgraditi. Žal, ko so v vprašanju vode, je to že državna raven in je to treba usklajevati z državo. Ampak ponavljam, jaz želim od občanov in občank slišati, kaj si tam želijo. Ali hočejo plaže, ali hočejo hotele. Od njih hočem izvedeti, kaj želijo tam. Jaz imam lahko neko svoje mišljenje, ampak mislim, da more priti do te spremembe, da enkrat začnemo poslušati ljudi in od njih graditi tisto, kar mislimo, da je, oziroma kaj si mislijo, da je za njih najboljše. In da bo seveda narejeno tako, da bo še naše generacije lahko to uporabljali in bojo bile ponosne na to, kakšna je Izola in kako se razvija. Tako da mislim, da je ta cesta, oziroma ni več cesta, je neka promenada, ključna za tudi povezovanje občine Koper in občine Izola, na kar so tudi občani upozorili, da želijo večjo to povezavo, še posebej v teh trenutkih, ko energenti grejo gor in se lahko to zelo lepo poveže na voljo občank in občanov. Sigurno pa se to more enkrat urediti,
Jaz mislim, da so tukaj primerne plaže, če mene osebno vprašate, in nek prostor, kjer se lahko mogoče ta masovni turizem, ki, oziroma kopalci, ki se naberejo v centru Izole poleti, mogoče malo razbremeni in se preseli mogoče na bolj to obalno cesto, in tako mogoče lahko center Izole malo lažje živijo, oziroma občanke in občani lažje živijo v centru tekom poletja. Potem vezano na recimo tudi te poletne turistične zadeve in ostalo, je možnost zabave, ustvarjanja in dela mladih. Ne? Zadnja leta, ali pa bom rekel tudi v zadnji 20 leti, se več kot samo zdi, da se v bistvu skrči ta prostor, na katerem lahko mladi ustvarjajo, se zabavajo, družijo. Ne vem, Izola je tudi za, bom rekel, obalne razmere imela za to 20 let nazaj, če karikiram, zelo dobro poskrbljeno. Ne? So bila prizorišča, ki so bila tudi mednarodno znana, priznana, obiskana, regijsko, ne vem, ambasada, Gavioli, Šoto, bil je en kup manjših krajev, kjer so lahko, bom rekel, ustvarjali, se zabavali in podobno. Tega je vse manj oziroma skoraj nič. Ne? Vidite tu možnost, da lokalna skupnost kaj naredi? Absolutno. Mi moramo dati priliko mladim, da preživljajo svoj prosti čas, svoje ideje, svoje želje na nek način, in moramo to omogočiti. In prav je to tudi iz diskursa, ki je prihajal iz teh javnih razprav, recimo problematika droge, problematika telefonov, tega medijskega prostora, multimedijskega prostora, in enostavno smo mogoče pozabili malo to mladini in nismo omogočili, da bi se razvila. In to absolutno je iz raziskave se prikazalo, da bomo mogli delati na tem, da bomo mogli mladini dati prostor, da sama kreira nek svoj način življenja. Mi smo v tem mandatu Center za mlade, ki bo tam, kjer je zdaj trenutno dnevnik, v Argolini, to je že dogovorjeno, je že sklep. Tako da smo en kup tega naredili, ampak žal, stvari se dosti krat malo prepočasi. Želja je tudi, da malo spremenimo to politiko, in da probamo privabiti to politiko tudi mladi, ker konc koncu oni morajo tudi nekaj povedati. Ne morem jaz za njih vse narediti, ker tudi sem, če imam neka srednja leta, ker nisem seznanjen vsem s problematiko, oziroma kako si oni želijo preživljati mladost. Tako da moramo tudi na tem dela, da politiko spremenimo bolj dostopno do mladih, da se ljudje ne bojijo vstopiti v politiko, da je nek kulturen dialog, in skozi to bomo mi pripeljali mlade v politiko in s tem si bojo mladi lahko sami sebi pomagali, kako skreirati njihovo mladost. Povejte mi za konec še, če vam občanke in občani na volitvah podelijo županski mandat, bo v bistvu prva odločitev, ki jo bo treba sprejeti, to, če boste poklicni ali nepoklicni župan. Torej, jaz bom profesionalni župan, mene trenutno vežejo še nekatere pogodbe, ki jih imam iz tujino, jaz pač ne morem kar pustiti zdaj dela za to, da bom šel v kampanjo župansko in bil župan. Če se bo to zgodilo, bom te moje pogodbe v čim krajšem času dokončal in bil seveda profesionalni župan občine Izola. Kajti mislim, da to je zelo odgovorno delo, težko delo. Jaz iz športa sem se navadil, da nimam urnika, delam od jutra do večera, in za pomagati občanka in občanu občine Izola je treba biti na razpolago, hoditi po Izoli in z njimi se vsakodnevno srečevati. Tako da to je, mislim, da profesionalno delo, ki ga treba na takšnem nivoju tudi upravljati. Super. Najlepša hvala za današnje gostovanje. Srečno na volitvah in se vidiva, če se zgodi drugi krog. Hvala.